Flora in Malotrič, vse prav lepo pozdravljam v novi Kozmo epizodi in moja današnja gostja res ne potrebuje dolgega uvoda. Če ste v zadnjem času vsaj mal prečesali medije, potem ste lahko ugotovili, da je nazaj na sceni Nina Osenar Kontrec. No, Nina pa ni več samo pevka in voditeljica, ampak po novem tudi pisateljica. Njena knjiga V objemu življenja opisuje njenih zadnjih 5 let, ko se je borila s hudo boleznjo in moram vam priznati, da v življenju še nisem tako hiter prebrala 400 strani. Ja, kar 400 strani ima knjiga. Skratka, knjiga te objame, zraven se smeješ, jokaš, res je vrhunsko napisana in ker sem bila tako navdušena, sem se tudi odločila, da bova skupaj z Nino eno knjigo podarili. Tako da, kako do knjige, izveš na koncu pogovora. Zdaj pa, Nina, hvala, ker si si vzela čas, hvala, ker si danes tukaj z mano nes. Končno sem se veselila tega pogovora. Flora, Ema, kako sem jaz srečna, da si mi je povabila, res, ti si tako sonce, žareče, res, tako sem neskončno vesela, da se bomo danes pogovorili in kako lepo, da boš knjigo podarila. Ja. Veš, da nisem vedela, ker sem ti hotela napisati posvetilo, ampak se pa dobiva v priliki na kavici in ti prinesem jaz knjigo prav posebej za te s posvetilom. Res. No, tudi tole bova podpisali, prav, bova, ker mislim, bova. Da bo še več vredno za nekoga, ki jo bo prejel, če bomo tako podpis in kakšna lepa misel, ker kakšne dobre metafore imaš ti noter. Jaz sem tako, kako je ona lahko v enem letu pa pol dosegla tak besedni zaklad, tak, ti si vsako stvar z nečim primerjala in si v bistvu še mene inspirirala, ko bom kaj pisala, da se bom tudi jaz bolj potrudila za vsako besedno posebno. Flora, Ema, hvala ti, veš kaj, v bistvu je tako, a ne, res, nekako, ko sem se jaz usedla za računalnik, da bom to svojo izkušnjo prilila v pisano besedo, res nisem vedela, kaj lahko od sebe pričakujem, a ne. Sicer je res, da jaz sem bila skos v stiku s kreativnostjo, s tem besednim zakladom, ker sem, tudi ko sem obležala, sem preposlušala ogromno zvočnic, preko 80 zvočnih knjig sem preposlušala in nekako v bistvu, a veš, nezavedno potem, ker krepiš ta besedni zaklad, usidrajo se ti besede, a ne, in te metafore, ki so sicer tukaj povsem moje, ne, nisem jih kopirala, ampak v bistvu tudi, a ne, v bistvu si v stiku s temi primerjavami in tako naprej, z odličnimi pisatelji, s knjigami, ki te napolnijo. In v bistvu res nisem vedela, kaj lahko od sebe pričakujem, ampak potem, ko sem se usedla za računalnik in ko sem začela pisati, je pa nekako to kar, a veš, kar steklo je, ne? In jaz tako se mi zdi, mogoče se bo hecno slišala, ampak se mi zdi, da se mi je odprl en tak kanal do vesolja, do te neke lepe, čudovite, kreativne energije in je to potem kar steklo, ne? In sem potem napisala 400 strani, še sama ne moram verjeti, ker sem si rekla, joj, kako bom zdaj to svojo izkušnjo zapisala, pa se to jaz lahko povem na 20 straneh, ampak v tem dejansko, ko sem začela zapisovati, imam v bistvu jaz zelo dober spomin, no, tako da sem hvaležna za ta blagoslov, a ne, in v bistvu res vse detajle, vse občutke, tako so bili živi v meni, da sem res to potem nekako ubesedila, no. Sploh, ker toliko časa verjetno nisi mogla govoriti, ker ti si res opisala vsako vazo, vsak predmet, v čakalnici, v ordinacijah, ti si se vsega zapomnila, to mi je bilo res fascinantno. Ja, res je, pa tudi tako v bistvu, jaz imam zelo rada knjige, teva temu reči dobre knjige, ki dejansko so zelo podrobne. Ne? Zelo so mi všeč ti pisatelji, ki opisujejo te podrobnosti, da se res uživiš v like, v prostore. A ne? In nekako sem tudi izhajala iz tega. Ne? V bistvu in potem tam bo dober spomin, da sem si res zapomnila vsako vazico, vsako rožico, vse, da sem to tako opisala, da sem res popeljala zdaj tebe in vas kot bralce, a ne, da so res se uživeli v ta moj svet. No. Tako da sem počaščena, Flora, Ema, da ti je knjiga všeč, ker sem se res potrudila in tudi prvi odzivi bralcev so res krasni, tako da sem tako hvaležna in še enkrat počaščena, da knjiga vstopa v vaša srca. No. Ja, res bila sem tudi na predstavitvi knjige v Mestnem muzeju in ni bilo mogoče do tebe prideti. Joj. Je toliko enih ljudi in res je lepo videti, no, sploh pa zato, ker v knjigi veliko pomagaš. Ampak jaz bi se knjige še malo kasneje dotaknila. Okay. Jaz bi začela, zdaj, ti si imela v zadnjem času ogromno enih intervjujev, mi da so se že par tednov prej sicer slišali, da bi to naredili skupaj, ampak zdaj si ogromno že povedala, kaj se ti je dogajalo, ti si bila pač 5 let
praktično priklenjena na posteljo, ampak jaz bi začela pa tako z eno tako vedro. Super, super, beva. Absolutno. Jaz bi začela čisto na začetku. Kakšna je planina, ko je bila majhna? Ko je bila majhna, wow, skrajno navihana. Bi rekla. Velik zalogaj za starše. Res, mislim, povsod me je bilo dovolj. Ogromno sem govorila. Bila sem res, tako imela sem, veš, kaj sem imela, pravzaprav, zdaj sem se spomenila. Takrat je bil zelo moderen in kolo kekec. To v bistvu tisti poslušalci najni, ki so moja generacija. Ne? Ti si verjetno že kar premlada, da bi vedela, kakšno je bilo kolo kekec. Ampak res enega tazga rdečka kekca sem imela in jaz sem imela enega kužka pikota. In ta piko je bil en tak mešanček, mali, in jaz sem njega dala na prtlažnik. Nisem imela nobene košarce, ničesar, prav na prtlažnik sem ga dala in on je tačke dal na sedež. Wow. In jaz sem tega pikota vozila po celi vasi in sva bila takšna atrakcija. Vsi so bili tako, gledajte, ni nas pet kužka voz. In ta kužak je gledal tako okrog, tega nikoli ne bom pozabila. Tega mojega pikca, res to je bilo tako neverjetno, to sem zdaj po mojem prvič povedala, tega še nihče ne ve, ja. Ampak to je, zdaj ta spomin mi je prišel v bistvu tako na plano, no, in to je tak krasen spomin, sicer pa ja, navihana, velik zalogaj, nabrita dekelca in tudi potem v bistvu se je to odražalo naprej v mladosti, da sem bila taka upornica tudi v srednji šoli, polno enih piercingov, drede sem imela, tako ne res taka blazno uporniško držo sem imela. Potem pa evo, skozi čas se je pa potem nekako ta moja uporniška strast na nek način umirila in veš, v knjigi imam en tak pregovor, ki pravi, povzdignite svoje besede, ne glasu, dež je tisti, zaradi katerega rastejo rože, ne grom. To mi je bilo tako lepo. A ti je bilo lepo? In res, v bistvu sem ta rek nekako potem ponotranila in ga nekako zdaj, kako bi rekla, res ga živima, ne? Res včasih, ne včasih, vedno moramo povzdigniti svoje besede, ne glasu. Res ta hrup je tako tak brezvezana, ne? Ni potreben. Ja, se ful strinjam, ker ravno včeraj sem prebrala spet ta rek, ga bom probala po slovensko povedati, ker sem ga v angleščini prebrala, in sicer nesigurnost je zelo glasna oziroma kriči, samozavest je pa tiha in posluša. Tako, ja, nekaj v tem lepo. Smislu. Tako, tako. In se mi zdi, da res, in tudi ti si tako postala malo bolj umirjena. Mi te poznamo iz razno raznih časov, vse živo si počela že v življenju, ja, ampak ja. Zdaj se mi pa zdi, da si se tako mogoče tudi zaradi te izkušnje prizemljila, pa seveda postala si tudi mama vmes. Ja, veš, kaj ena taka umirjenost je prišla, ne? Tudi ta v bistvu izpolnitev tega srčnega klica po materinstvu, in dejansko res čutim prvič v življenju to pomirjenost, tudi ko sem spoznala svojega moža, jaz sem res dolga leta hrepenela po enem partnerju, s katerim bi lahko pila jutranjo kavo. A veš, da v bistvu, da imaš neke te rituale z enim človekom, ki ga ljubiš in kavico jaz vedno spijem samo v zelo dobri družbi, tako da danes... sem počaščena. Tako da danes ta kava, evo, v izjemni družbi, ene take lepe, čudovite ženske. In ja, res je ta, veš, neka ta izpolnitev, ki pride, se mi zdi, ko si obdan s človekom, z ljudmi pravzaprav, ne, ki te imajo radi, ki te ljubijo, ampak ta partnerska ljubezen je pa v bistvu ta pika na i, ki mi je pa dala res to pomiritev, ne, to umirjenost in to zavedanje v bistvu, da imam ob sebi človeka, s katerim se bom postarala, to je ena taka krasna stvar, no, res, da v bistvu ja, da se mi zdi, da tudi zdaj delim to nekako, to umirjenost, ne, ja. Tudi med vas, no, kar je. Ne, tako mi je lepo, ja. Sej sem, preden so se prižgali mikrofoni, sem že cel podcast posneli, a ne? Res je, ja. In mi je v bistvu tako lepo, da se tudi o tej lepi ljubezni govori, ker zdaj je vedno več te neke kao toksične, promovira se neke čudne stvari zadnje čase v svetu, ja. In mi je bilo prav tako, lepo, brato, eni taki lepi ljubezni, ker tudi tvoj mož je kar moški, da pusti, da se tako izpostavi v knjigi, ker ti se res razgalaš, ti res poveš vse, kako je bilo, da je bilo res težko in tudi on je v bistvu zgubil, pač ni mogel živeti svojega življenja normalno 5 let, ja, ne? Absolutno, to je res in ne samo neskončno hvaležno, on je v bistvu, on je bil tudi
na meji izgorelosti, oziroma je bil izgorel. On je zdaj le v bistvu tudi priznal tako v enem intervjuju, da šele zdaj prihaja k sebi, šele zdaj tudi on v bistvu čuti to pomirjenost v smislu, da sem jaz ozdravela, da dejansko, ko gre tudi na kakšno službeno potovanje, da je lahko v miru pač opravil vse za svojo službo, ne, ker prej je prvi dve leti sploh mi je nosil hrano v posteljo, je hodil po noč gledati, če sploh še diham, in to je bil blazen pritisk zanj. Imel je ženo, ki je potrebovala 24-urno nego, imel je dojenčka, ki je potreboval 24-urno nego. Ima dva otroka iz prejšnjega zakona, njegov prvi sin ta je zelo navezan na njega in tudi zelo potreboval, tako da se je res razdajal na vse konce, je pa tak človek, ne? V bistvu zelo podoben meni, da se res razda za svoje bližnje, za tiste ljudi, ki jih ima rad, in je bil res na tej meji, ne? Tudi že sam izgorel, tako da me je bilo zelo strah zana. Ne? Je pa v njemu pač ta borbenost, alfa leva, in on je na koncu koncev vse to zdržal, ta psihični pritisk, fizični pritisk, in jaz sem mu neskončno hvaležna, jaz mojega moža obožujem, jaz ga neskončno spoštujem in sem mu res iz srca hvaležna, da je z menoj zdržal to vse, a ne, to težko preizkušnjo, da sva zdržala, da sva ostala, in v bistvu je res tako, a ne, ob taki preizkušnji hudi se mi zdi, da imaš samo dve opciji, ali se razideš, ali pa se še globje povežeš. In midva sva se res ob tej izkušnji trpki še globje povezala, in danes, a ne, ko v bistvu res po tokem času spet lahko spijeva to kavo, ko imava te rituale svoje, ko imava spet v bistvu lahko ta intimni odnos tudi, a ne, ki ga prej nisva imela, a zdaj sva res zaživela to polno življenje, družinsko, tudi z Marlonom, a ne, da res počnemo stvari takšne, v bistvu bi rekla čist vsakodnevne običajne, kot jih počnejo družine, ampak je bilo nam to 5 let odvzeto, a ne. In to je res krasno. In kako ne cenimo mi takih preprostih stvari, dokler jih izgubimo? A ni hecno? Ja, res je hecno, ja. Tako v bistvu moramo biti vsak dan hvaležni za te malenkosti, že to, da smo zdravi, da lahko normalno vdihnemo. Gle, zdaj sem kar vdihala tako, ne, čisto avtomatsko, v bistvu, kar res me je par let tako me je dušilo, nisem mogla normalno dihati. Imela sem občutek, kot da mi je nekdo žakal peska na svoj pljuča, ne. In danes, ko v bistvu lahko normalno vdihnem, ko lahko zadiham, sem hvaležna res za ta vsak vdih, in tudi knjiga, ki je posvečena mojemu možu, na začetku posvetilo, njemu sem napisala, ko vsak moj dih ni bil samoumeven, si z menoj dihal ti, ljubim te, moj ljubi mož, in to je res blagoslov. Res lepo. Ja? Se pravim, da je bilo zelo, zelo lepo to brati in tudi taka velika inspiracija, da pa mogoče tudi dejstvo, da še obstajajo taki moški, da še obstajajo taki zakoni, ker pač tega je vedno manj, in dejansko se lepo vidi, koliko to res pomeni, ko ti ni lahko v življenju. A ne? Ker sama bi verjetno težko zmogla. Preprosto ne bi zmogla, ker je bilo prehudo, in tudi v bistvu ta njegova vera vame, a ne? Da on meni verjel, ko so z vseh strani pritiskali nanj, tudi pač oži krog, bom rekla, prijateljev, znancev, družine na začetku, a ne? In potem tudi v bistvu zdravniki, ki pa so avtoriteta, a ne? In je v bistvu zelo težko potem ostati trden, stabilen, samozavesten in v bistvu prevzeti to ogromno odgovornost, ko ti v bistvu gledaš, da tvoja žena doma tako rekoč umira, ti pa ji verjameš in ne verjameš zdravnikom, ki ti pravijo, da je to depresija, da je to poporodna depresija, in da je on meni verjel, ko sem jaz njega rutila, da ne mi verjame, da jaz nisem depresivna, da nimam poporodne depresije, da se meni resnično sesulo telo. In ko sva začela pač brskati, kam bi uvrstila mojo simptomatiko, ko sva našla pač tudi par zdravnikov na področju pač zdravljenja tega sindroma kronične utrujenosti z mialgičnim encefalitisom, za katerim sem zbolela, da sva umestila potem te simptome, a ne, pač v eno diagnozo, in da potem sem se jaz zdravila po metodi tudi dr. Sarah Majhelno, ki jo veliko povzemam v knjigi, a ne, kjer je pač ta znanstveni del in ga je tudi pregledal zdravnik, tako da vse štima, da je v bistvu res, da sva se midva nekako sama potem borila, in da je on meni pomagal, da sem se zdravila, to je pač brez tega, brez te njegove vere vame, jaz ne bi danes sedela tukaj in se pogovarjala s teboj, ker preprosto bi bilo njemu lažje, da bi on mene dal psihiatrično bolnico, tako kot so mu rekli, da tja spadam, tam bi me pač zdravili tako kot
znajo in zmorejo. In jaz mislim, da se to ne bi dobro končalo. No. Najbrž res ja, ne. Ampak da ne bova, tako da je reči, jaz sem blazno kritična v knjigi do nekaterih zdravnikov, imam pa tudi poglavje Zdravnik svetnik, kjer opisujem srečanja z dr. Kremlom Nerboljem, ki je izjemen psihiater, psihoterapeut, tako da imam tudi čudovite izkušnje zdravniki in dejva reči to v bistvu, da naj bo ta moja izkušnja eno tako povabilo mogoče tudi zdravnikom, da si jo preberejo, da mogoče preberejo tudi ta znanstveni del, ne, ker so oboroženi s to čudovito izobrazbo, ne, in so na nek način res svetniki, oni res lahko rešujejo življenja, da morda bodo nekatere ženske, pa tudi moški mi pišejo zelo veliko tudi na Instagrama, ne, da doživljajo pač podobne simptome in so v podobnih življenjskih situacijah, kot sem bila sama, da bodo morda ti ljudje prej in bolje obravnavani, kot sem bila sama. Tako da želim biti v bistvu tudi en tak glas, morda s to knjigo za vse te ljudi, ki se borijo tudi s sistemom, a ne? Da ne bodo pa vendarle bolje razumljeni, kot sem bila sama. A ne? Meni se zdi, da je ogromno tega. Jaz že samo dva prijatelja poznam, ki se jim je to zgodil. Ja. In ko sta ona dva meni to razlagala, jaz takrat nisem videla, nekateri so rekli, da je long covid, se pravi ta dolgi covid. Ja, tudi ker, to. Ker niso ja. vedeli, ker je zelo podobna tudi stvar, kar se ti tam zgodi, ja. nespečnost in tako naprej. Ampak dejansko tukaj, ko sem brala stvari, so sami simptomi, ki sta mi jih recimo ona dva govorila. In šele zdaj sem tudi jaz razumela, ker ti tudi kot prijatelj v bistvu ne moreš razumeti nekoga, ko ti govori ene stvari. Ja. Ker ne veš, kako bi pomagal. Ne? Ja, ne veš, kako odreagirati. Ne? In res je zato tudi, imam jaz, kot si lahko prebrala, ne, res eno tako veliko razumevanje do okolice. Je pa res, da takrat, ko sem zbolela in recimo nekatere ljudi sem preprosto mogla v enem obdobju zapustiti, da rečem tako, a ne, za pač neko tisto obdobje, ko sem se mogla zaceliti, ker preprosto ni bilo razumevanja z njihove strani in jih pač lahko tudi razumem na nek način. A ne. Nekateri pač so se pa tudi sami pač ogradili od te situacije naše, ampak sem napisala noter tudi v bistvu, da po drugi strani, a ne, pa kakšni smo ljudje, če ne znamo stati ob strani človeku, takrat, ko življenje ne postreže na pladnju sveže pečenih čokoladnih rogličkov, ampak skisano realnost. A ne? Ja. In dejansko so ostali nekateri tisti, ki so pa res ostali, so bili pa v takšno pomoč, ne? Moja prijateljica Vanja, ki jo opisujem, kako je sijala, pač na nas so to težko obdobje, kot je na naša najbližja zvezda. Potem v bistvu moja Tina in tako naprej, ne bova zdaj pač šli v detajle. Morajo si prebrati, ne? Ne smemo vse tega povedati. Ja, ja, ampak res v bistvu nekaj teh prijateljev mojih najbližjih je pa ostalo in so bili v blazno podporo in pomoč in zato sem jim res neskončno hvaležna, no. Ja, ker mediji tudi niso najbolj prijazni, a ne? Sicer jaz sem malo gledala, ko sem se pripravljala na intervju, kaj je bilo, kaj je v tebi napisanega in tako zdaj itak. Vmes je bil, mislim, da 22-nik članek, Nina se je umaknila v družinsko življenje, pa je, da uživa s svojim sinčkom. Kako ne moreš medijem verjeti? Kako zadnje čase sem imela par izkušenj, ko so me res naučile, da včasih prvi vtis vara, včasih ni vse res, kar nekdo govori, kar napišejo in ti se mi zdi, da si imela kar nekaj takih medijskih udarcev, ker bodva iskreni smela tudi kar burno življenje, ne, marsikaj si naredila, marsikaj zelo si bila izpostavljena in ti si še v bistvu iz onih časov, ko je bila televizija zelo močna, zdaj tako. Se mi zdi, da ni več toliko močna. Tako, res je. In ti si bila res diva, res zvezda takrat, zdaj je Instagram, pa je pač velik lepih punc, pa ni več to toliko ekskluzivno, da bi imel nekoga zagledati, pa zdaj vsi vse vseh vemo, takrat je malo ta misterija okrog nekoga in se potem še večje zanimanje zgodi, ne? Ja. In kakšen si ti imela odnos z mediji, kakšne izkušnje? Ja, veš, tako ti bom rekla, v bistvu, tako kot si rekla, ne, takrat res 20 let nazaj, ko sem jaz začenjala, ne, so bili te časopisi in televizije in to je bilo pač res, ni bilo socialnih omrežja, ne, in zato je bilo toliko bolj ekskluzivno, kot si rekla, ne, prebrati nekaj v nekom. Ampak veš, moram ti povedati, da takrat so bili mediji veliko bolj žleht, kot so pa danes. Danes jaz v bistvu te
žlehtnobe, če tako rečem, ne, sploh ne vidim in ne zaznam več. Smo sicer tudi v obdobju sovražnega govora, ne, ampak ne toliko strani medijev, kot pa recimo posamezniki, ki so lahko pač na teh socialnih omrežjih zdaj glasni, kjer je pa res lahko tako rekoč glasen vsak, ne, ker vsak lahko odpre svoj Instagram profil, Facebook in tako. In veš, se mi zdi, dan danes, ne, ko imamo pa le lahko kontrolo, ti v bistvu, ko odpreš svoj profil, imaš kontrolo, kaj boš sam objavljal in dejansko te mediji lahko samo povzemajo. Ne. Yeah. Zdaj, kako zapakirajo to, kar ti povzameš, je spet ena stvar. Ampak jaz moram reči, da imam v bistvu v redu izkušnje, da sem se sicer Instagrama zelo otepala, ko je bil pač takrat, ko je bil boom s tem Instagramom, ga jaz nisem želela odpreti imeti, no potem sem pa itak zbolela in pač se nisem ukvarjala s tem. Zdaj pa pred kratkim, 2 meseca nazaj, v bistvu sem se pa odločila, da vendarle odprem en ta kanal, ne, kjer lahko pač sama izražam tisto, kar si želim in ti moram povedati, da sem tako neskončno pozitivno presenečena, da v bistvu je to ena taka lepa skupnost, da v bistvu res pridejo ljudje, dejansko, ki te imajo radi, ki so te spremljani, ki te mogoče zdaj spremljati, so začeli šele, a ne? Ampak res sem presenečena, koliko je tu enih dobrih, srčnih, lepih ljudi tukaj, a ne? V tej skupnosti. Kar se pa tiče takrat, ko sem jaz zbolela medijev, recimo jaz sem se zelo, a ne, iz danes na jutri sem se umaknila. In dejansko je bilo res tako, da potem, ko nisem imela pač energije, da bi odgovarjala več na maile in na klice, so nekako takrat mediji se tudi kar umaknili, so pač res zapisali, da očitno sem se jaz umaknila zaradi tega, ker uživam svojo družino in sem imela vsa ta leta mir. In zato sem v bistvu tudi neskončno hvaležna, da niso potem drezali še kar naprej, kaj je z menoj, a ne. Čeprav sem imela v enem obdobju občutek, da je marsikdo že vedel, da sem jaz bolela in da je bila to ena taka javna skrivnost. In v bistvu, da so me pa vendarle pustili pri miru in da so imeli ta občutek, da pač res potrebujem ta svoj mir, da se bom zacelila in da bom povedala svojo zgodbo takrat, ko bom pripravljena. Ne? To je tudi lepo po eni strani. Zelo lepo. Zelo lepo. Imela sem tudi blizu pač poznam tudi osebno, a ne, seveda par novinarjev, ki so mi res blizu in so tudi zvedeli za to mojo situacijo in res pač niso drezali in zato sem res neskončno hvaležna, da sem imela ta svoj čas, da sem se zacelila. To je zelo veliko pomenilo. No. Pa kaj sva ravno pri začetkih za Instagrama, kaj pa začetki tvoje kariere, kako si sploh prišla v šov biznis? Wow, to je pa zdaj res začetek. Ja, a veš, da v bistvu je bilo tako, da se zdaj spomnim za nazaj, jaz sem delala v eni trgovini v BTC-ju z oblačili in pač en večer, ko sem šla pomivati tla s tistim vedrom in sem bila, takrat še nisem imela tega, nisem se ličila in tako in sem bila nenaličena, imela sem rdeče lase, bila sem taka deklica, 19 let stara in sem pomivala in prišel mimo en človek, ki mi je dal vizitko in rekel, joj, ti si pa tako luško, naj sem pa fotograf. In on mi je dal eno vizitko in jaz sem si mislila, joj, bila sem tako zelo nezaupljiva, kaj zdaj to za en človek. Jaz mu ne zaupam in sem to zabrisala v koš takrat. In potem, čez ne vem, par mesecev sem se jaz prehajala po kongresnem trgu v Ljubljani in ta isti človek na kolesu. Usoda. Ne moreš verjeti, usoda. Joj, jaz sem pa tebi dal vizitko, očitno si mi je zapomnil, ker sem imela res tako žareče, živo rdeče lase, ne verjamem, da bi se me sicer zapomnil, no, da sem bila pa tako markantna, to pa res ne bi rekla. In dej prosim, pokliči me, jaz ti bom naredil fotografije za ston in bi se midva lahko povezala. In potem jaz res, ok, se odločim, se opogumim in ga pokličim in on mi je naredil prve fotografije. In potem sem bila v bistvu takrat v slovenskih novicah, kot so objavljali vsak teden eno dekle in sem bila tam in potem je meni ta fotograf rekel, da bi se lahko prijavila za Miss Slovenije. In jaz sem takrat rekla, da to pa ne, za Miss Slovenije pa ne, da se mi ne zdi, da sem pač oseba za to. A veš, bila sem še vedno tako uporniška s temi tatuji in tako. Potem bi rekel, joj, pa pet nam iz Hawaiian Tropic in potem sem se jaz takrat res prijavila in sem zmagala. To je zdaj to dolgo zgodbo, pač probam strniti čim hitreje, a ne. In res, potem pa je kar prišlo fotografiranje za Playboy, kar ne spoznavati, sem začela te ljudi iz tega sveta medijskega. No, potem je prišla pa Sanska ženska
In posanski ženski, pa v bistvu, ko sem se takrat ujela z ekipo, je bil to en krasen producent z Pop TV, še vedno zdaj tam dela, Igor Bratoš, kreativni producent, in me je takrat povabil na kavo in je rekel, Nina, jaz mislim, da bi ti lahko bila televizijska voditeljica. Mi te vidimo v tej vlogi, mi potrebujemo zdaj nekoga, prihaja Big Brother, velik resničnostni šov, in, ampak goš pa mogla narediti audicijo. In takrat so povabili 10 imen, nekaj znanih, nekaj manj znanih in jaz sem to audicijo takrat najbolje naredila. In super. Potem sem pač bila kar naenkrat televizijska voditeljica in potem se je kar v bistvu ta moja televizijska pot takrat začela. No. Meni se zdi, da si ti rojena za to. Izgled, način govora, karizma, energija, tako da lej vso, da je že vedela, kaj dela. Najlepša hvala. Ja, res je bilo tako tak splet okoliščina, ne, v bistvu, kako sem začela. Ne. No, pa glede na to, kako si se zdaj spremenila v zadnjih letih, koliko enih spoznanj v življenju si imela, a bi zdaj se še enkrat šla slikati za Playboy, če bi bila spet stara tok? Ne, ne bi se. Veš, da se ne bi, ker v bistvu... Kukar imam v bistvu zelo dobro izkušnjo s tem, da ne bo pomote, a ne? Zelo lepa izkušnja, tako res, tudi fajn ekipa, še potem, ko so me tudi iz Amerike poklicali, da sem se šla fotografirati za ameriški special in vse to res je bilo lepo, krasno. Ampak, a veš, takrat tudi v bistvu te gole fotografije so imele ta svoj wow moment, a ne? Zdaj, kot si sama omenila na socialnih omrežjih, imamo... Vidiš že vse. Vidiš vse in zdaj pač... Prav zdajle sem izvedla v bistvu, da Playboya ni več v tiskani ediciji, a ne? Zdajle, ko smo prišle, ko ja, sem srečala... Ja, nisem vedla v bistvu. Nisem vedla, neko sem srečala pač enega novinarja, ki je... Zdaj je OnlyFans. Zdaj je OnlyFans, ja. To je zadnjič povedal en mlad gospodič, tudi tega nisem vedla, da OnlyFans obstaja. Ampak evo, vidiš, a ne, kako sem se nekaj novega naučila. Ampak res, v bistvu, takrat je to imel ta svoj wow moment in mene se je to zelo prijelo, ta etiketa, a veš, neke... da ti ne rečem nagice, a ne? Nekega dekleta, ki se je fotografiralo za Playboy, mesece, no v bistvu sem rabila 3 sezone, kot televizijska voditeljica, 3 sezone Big Brotherja, da sem se šele v 3. sezoni, da so me začeli naslavljati tudi novinari kot televizijsko voditeljico, ne pa več kot, ne vem, starleto in kaj stvim, kaj vse so mi takrat, v bistvu, kako vse so me naslavljala, ne? Tako da sem kar rabila nekaj časa, v bistvu, da sem se znebila tega slovesa, samo neke starlete, neke nagice. Ne? Tako da v bistvu ne bi tega še enkrat ponovila, kakor je bila lepa izkušnja. Je bilo to tudi, v bistvu je bil ta začetek moje karijere, v bistvu teži, da sem se potem uveljavila dejansko kot televizijska voditeljica. Če bi zdaj imela hčerko, bi Playboy odsvetovala. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Bi. Mislim, jaz se tudi spomnim, da si ti imela eno... ne moram reči afero v medijih, ampak ko so v bistvu tvoje slike nekje pristale. Joj, groza. A ne? Ja, res, to je bilo pa grozljivo. Ena modna agencija, v bistvu sem bila v kontaktu s to žensko, ki je vodila to, ki je bila pač lastnica te modne agencije, pa ne bova zdaj v imenih, ampak ona me je kontaktirala, da bi mogoče, če bi lahko dal moje slike na stran, pa da če bi bil kakšen tak job, da rečeva, ne, za modeling, da ona mene vidi, da bi jaz lahko bila tudi model, čeprav se mi zdi premajhna in vse to, ampak okej, mogoče za kak je te, a veš, ne kot, da bi hodila na pisti, ampak pač ja, za model slikanje, za fotografiranje in tako. Ne. In sem rekla, okej. In potem so v tej agenciji, v bistvu, ko so bile fotografije objavljene, so ukradli, je ena escort agencija iz Moldavije, ukradla te slike, pa ne samo mojih, od večjih deklet, mislim, da jih je bilo 10 takrat, ko so ukradli te fotke, ampak samo jaz sem bila takrat že znana medijska osebnost. In so se potem na to zelo obesili in so mediji, to se je razplamtelo, v bistvu, da kako se jaz prodajam pravzaprav, a ne, prav tam so gor na tej modelarski agenciji so napisali ceno in tako in to je bilo takrat, jaz se spomnim res težko, zaradi tega, ker tudi, a ne, moji starši so bili upleteni, a ne? Kako je bilo to težko moje mami, mojemu očetu v bistvu posluša to, da se pa zdaj njuna hči, da naj bi se prodajala, a ne? Mislim, to je bilo res težko in takrat so mediji to tako zelo zagrabili, sicer potem tega seveda niso mogli dokazati, ker pač to ni bilo res, to je bila res taka brutalna laž, a ne? Meni je bilo, veš, kaj mi je bilo žal, in v bistvu sem bila užaljena, da se ni ta lastnica te agencije bolj postavila zame. Ona je sicer dala eno izjavo, ki je šla zelo tako hitro mimo, ne? Da so res te slike ukradli, ampak ni se pa tako postavila zame, ni poklicala recimo
večjih teh medijev in jim rekla, ker takrat so imeli časopisi velik vpliv, ne, in televizije. Kot smo se pogovarjali, ne, in v bistvu res, da se ni bolj postavila za me, da ni rekla, glejte, to je čista neresnica, ukradali so še fotografije od še, ne vem, desetih večjih dekleta, ne, in to ni res, ampak je zelo tako eno izjavo je dala in potem se je umaknila in v bistvu sem bila jaz takrat zelo sama v tem. Ne. Kako si se pa s tem spopadala pol? Potem pa v bistvu tako, a veš, tako kot v bistvu zelo hitro, stvari grejo mimo nas, danes si na naslovnici, jutri te ni, nikjer več je pozabljeno to, tako da v bistvu se je potem to, ko sem pa jaz vendarle parim potem povedala medijem, da to ni res, seveda, se je potem to nekako umirilo, se je ta prah polegal in dejansko potem nekateri so napisali, da je to neresnica, nekateri so se potem umaknili. In se je to pač poleglo in mislim, da se tega zdaj dan danes več tako nihče sploh ne spomni. Ne? Ampak super, da je pa prišlo na dan, evo, da to ni bilo res. Ja, pa, ni bilo res. Da se ve v bistvu, kakšna si v resnici. Absolutno. Da imaš zdaj svoj moment. Ja, evo. Tok mi je bilo tudi lepo, da se zdaj malo vrneva na knjigo, ker bi bilo škoda, da jo ne bi obdelali. Ker v bistvu jo začneš s porodom. Svojim sinčkom. In moram reči, da je to prva stvar, ki sem jo prebrala, da se zdaj ne bojim več poroda. Ja. Ker vsi mi rečejo, to je to grozen, to tok boli, epiduralna, nujno, nujno, nujno. In potem imaš ti tako lepo poglavje v tem porodu, a bi povedala svojo izkušnjo, kako je bilo. Ja, lahko, absolutno. Veš, to se mi zdi zelo pomembno, ne? Ozaveščati ženske o tem, da je porod resnično lahko ena taka božanska, spiritualna izkušnja. In res je narobe, a ne, bom rekla, da mislim, grozljivo je, ko poslušam vse te zgodbe z žensk, ki imajo slabe izkušnje in res, a veš, dan danes, kot so se pogovarjali prej, ko so se mikrofoni vklopili, a ne imamo na voljo tukaj ene literature, da se lahko izobrazimo. In jaz dejansko, preden sem šla roditi, ko sem poslušala te slabe izkušnje žensk, je bilo mene tudi strah. In potem sem se odločila, da bom pač si naročila neko literaturo, neko znanstveno, neko v bistvu izkustveno, da se bom o porodu izobrazila. In sem se res. In tudi opisujem v bistvu dve čudoviti knjigi največ. No? Ena je od dr. Grantley Dicreda, ki jo je napisal leta 40 in ko je dal to knjigo ven, je bila blazna revolucija takrat, kjer opisuje, da je porod lahko celo neboleč. Kar je znanstvena fantastika za večino žensk, celo zdravnikov, ginekologov, porodničarjev. Ne? Jaz ne morem reči, da je bil moj porod neboleč, ampak jaz sem vedela, kako s to bolečino ravnati, kateri hormoni se dejansko sprožajo, kako je treba telesu pomagati, a ne takrat, ko rojevaš. In tudi sem šla roditi na Jesenice, kjer je pač Eva Macun, predstojnica ginekološke klinike. V bistvu ona zelo spodbuja ženske k naravnemu porodu in tam so tudi v bistvu vse babice izobražene v to doktrino. In tam te tako neskončno lepo sprejmejo, predvsem pa ti dovolijo, da si ti v stiku s seboj, da poslušaš svoje telo in te ne prisilijo rojevati v leže. In jaz sem res rodila v eni taki krasni sobi z eno lučko iz kristalne soli. Ob meni je bil moj mož, ob meni sta bili dve čudoviti babici. Najprej ena, ko se je porod začel, potem sta se mogli zamenjati. Ampak v bistvu jaz sem bila tako v stiku s seboj in za mene je to taka božanska izkušnja. Jaz sem sodelovala s svojim telesom, jaz sem nagovarjala mojega sinčka, mojega Marlončka, da bova midva pač smogla skozi to izkušnjo. In jaz sem rodila sedel čepeno na porodni pručki in takrat, ko je dvignila babica Irena Marlončka v višino mojih oči, zdaj sem se čist naježila, takrat se je vse spremenilo v meni. Se mi zdi, da je takrat začelo moje srce šele utripati, tako kot bi celo življenje moralo. In to je, moj mož je sedel za mano ves čas, me je božal, me je objemal. In tudi on, ko je videl, v bistvu, ko je bil priča temu porodu, a ne, tudi za njega je bila to ena taka božanska izkušnja. Tako da jaz v bistvu spet, a ne, polagam na srce tudi zdravnikom, da naj pa vendarle z ženskami ravnajo tako, kot si zaslužijo, da naj spodbujajo to naravni porod, je pa tako. A ne. A veš, mi ne moremo zameriti tudi na nek način, da pač zdravniki ravnajo tako, kot ravnajo, ker je blazen pritisk na ta naš zdravstveni sistem. Seveda. In tudi v bistvu, ko pridejo ženske roditi, je to en tak
da ne rečem, tekoči trakane. Mm. Zelo hitro poskušajo tudi pohitriti včasih z umetnimi popadki porode in tako, tudi če ženske tega ne potrebujejo, včasih, da ne bo pomote, je to nujno potrebno. Hvala Bogu, da imamo takšne čudovite zdravnike, ki lahko opravijo carski rez, ko je to nujno potrebno, a ne, da ne bo pomote še enkrat. Ampak veliko krat se pa zgodi, da bi ženska lahko rodila naravno, ker v bistvu samo približno 10% žensk ali pa še manj, tudi v bistvu v knjigi, a ne, dejansko je treba z njimi ravnati tako, da se zgodijo zapleti pri porodu, da morajo odreagirati zelo hitro zdravniki. Vseh ostalih 90% žensk pa bi morali roditi naravno, a ne, in bi mogla biti ta izkušnja za njih res božanska. Tako da mogoče ja, tudi mamice v nastajanju, ko bodo prebrale to mojo knjigo, bodo mogoče zgubile strah in bodo rodile lahko naravno in bo to za njih ena taka čudovita izkušnja. Tako da si želim, da bi bila, no res, ker jaz sem jo imela. Ja, se sem prav pomislila, če bi imela kakšno nosečo prijateljico, bi sigurno rekla, nujno preber knjigo. Itak sem vsem rekla, da jo morajo prebrati zaradi tudi drugih stvari. Ja. Ampak res, toliko nas je strah, ker ja. Same grozne zgodbe v bistvu slišiš. In jaz ja. Sem bila, dokler nisem knjige prebrala, sem bila mnenja epiduralna, sigurno, če bom kdaj rodila. Ni ja. Šans, da jaz to pretrpim, že tako me vse boli. Ja, pa je škoda, ne, to pretrpeti, to izkušnjo je škoda, ker je res to... Lahko ima nekaj najlepšega. Jaz mislim, da bi si mogla vsaka ženska v življenju porod zapomniti kot nekaj čudovitega, lepega, ne pa kot nekaj grozljivega in v bistvu pričakovati porod z neko anksioznostjo, ne, z nekim strahom, kaj se bo zgodilo, kako bom rodila, strah me je, ne, ker potem tudi telo je v krču in v bistvu ne more biti potem to lepa izkušnja. Ne. In res si želim evo, približati tudi porod v tej knjigi, to mojo krasno spiritualno izkušnjo s porodom. Jo želim približati ženskam, da se bodo opogumle in da bodo rodile naravno. No, res si to želim, za vsako žensko si želim to. Jaz sigurno bom probala, ko bo čas za to vprašanje kdaj, ampak ko bo. Ja. Komu je pa sinček bolj podoben, tebi ali možu? Wow, ena taka kombinacija je v bistvu mene in moža. Tako se mi zdi, da pa opažava, ne, ker mož je bil še profesionalni športnik in tudi njegov sin Taj iz prvega zakona je blazen športnik, a ne je že od majhnega, tako je bila samo žoga in šport in tako. No, in Marlon pa ni tak športnik, ne? In mislim, da Marlon po mamici, je pa bolj po mamici. Ja, pač umetniška duša, mislim, da športnik ne bo. Ma pa tako zelo tako znanstveno naravnanost, znanstveni mali umje. In tako ima moj brat, mu je prinesel eno darilce, ena taka vezna plošča je in potem imaš neke take delčke, ko se stavljaš na tej vezni plošči neke stvari in potem to začne svetiti na plosk, na govor, na ne vem kako to neke pluse, minuse se stavljaš, gled, ne vem, jaz nisem znanstveni tip, znanstveno naravnanega uma nimam tako zelo, on je pa blazen znanstveni tip in mislim in tudi recimo kako to se stavlja, vse sorte, puzle, lego kocke, sploh ne rabi navodila, ne, kako se stavi v bistvu te tudi razne tehnične stvari, mu grejo blazno od rok, tako da ne veva, kam se bo usmeril, ampak je res en tak blazen mali znanstvenik. Tok je luškan, ima kodrčke po tebi, take dolge črne. Kodrčke ima po meni, ja. Noro. Ja, noro. Res je tak je zelo srčen fantek, prisrčen, zelo tak sočuten, blazno ima rad živalice, v bistvu res tako lepo ravna. Zdaj imamo mucka, tudi smo ga posvojili za zavetišča, ker si je zelo želel živalco. In smo rekli, da kuška ne, ker je pač preveč dela, ampak da mucka pa lahko imamo, no? Tako da smo ga res posvojili in je ta živalca tako res oplemenitila naše življenje. No? To pa verjamem, ker marsikaj sem poslušala zdaj o tebi, vem, da si velika ljubiteljica živali, tudi veganka si, pa zelo mi je všeč, ker imaš tak karakter, se mi zdi že od nekdaj, ker sem poslušala, da si na prvem izboru za mis, ki si se potegovala, da si rekla edina, da ne boš nosila krzna. Ja, to je pa res, ja, to je pa res, takrat je bil sponzor Krznar. In vsa dekleta pač v finalu je bil en izhod, sem imela neke gamaše, pa en šal, pa mislim, da neke rukavičke ali kako je bilo, v glavnem je bilo krzno gor.
In sem jaz rekla, ne, jaz, če moram nositi krzno, odstopam pač od tekmovanja in tega pač ne bom storila. Že takrat sem imela to naravnanost, to, ta glas za živali sem dajala. Ne? In sem potem bila edina od 12 tekmovalk, ki je nosila umetno krzno. Sem mi prav naredila umeten šal, umetnega wow. maše. In zmagala. In sem zmagala, tako da mogoče tudi, veš, ta energija se je manifestirala, ne? Da so vse te dušce, tudi živali, v bistvu, da so mi pomagale, da sem stopila potem na to pot in danes, evo, ko sem se pozdravila, bom spet velik glas za živali. Ja, ja se mi vidi, da če živiš sebe in če stojiš za svojimi načeli, da te življenje pač pripelje na pravo pot. Ja, res je. Kaj pa, ko si spoznala moža, si takoj vedela, da je to? Takoj, res. To je pa neverjetno, to je pa ena taka filmska ljubezen. On je tako en tak res postavljen človek. In se mi zdi, da šele takrat, ko si ti ena taka res postavljena osebnost, lahko tudi živiš en tak pristan pravi odnos. In sem že prej povedala parkrat, pa bom še enkrat, da ga obožujem in občudujem. In je res velik, velik človek in je tako dober človek, res dobrosrčen. Tako da nimam besed, ki bi ga lahko pisala, jaz mislim, da v knjigi, ko si brala, ja. O njem, a ne? Se sem rekla, da bi te vprašala, kako sem se spoznala, pa sem rekla, ne, to ostane v knjigi, ena ja. stvar, ki jo še nisi delila na intervjuji. Nisem še delila, ja, res je, ampak tako posvečam njemu ogromno strani, no, kako sva se spoznala in res, ko sva se spogledala, a ne, tako v enem momentu, prvič pač, ko sva se videla, je bil to res en tak usoden, fatalni pogled in vedla sva, da naj jo bo povezal najni srci za celo življenje. Ja. To je res, res lepo slišati. Ja, ker sva se dotaknila energije, kaj pa zdaj, a te mogoče kdaj zaskrbi, da se ti ne bi ta stvar ponovila, ker ti si zdaj povsod? A ne? In tudi danes si mi rekla, da imaš toliko enih stvari in tudi valj, da se moraš naspati, se moraš spočiti. Ja. Kako pa se zdaj paziš, da se ti to ne ponovi? Zelo se pazim. Naučila sem se biti, skozi res to težko preizkušnjo, sem se naučila biti zelo prijazna do sebe. Včasih sem bila pač blazna perfekcionistka, danes to nisem več. To ne pomeni, da pač svojega dela ne opravim najbolje, kar znam, ne? Ampak nisem več tako, viš, s to nekako neustaljivo strastjo in v bistvu s tem nekim, a veš, takim v bistvu tempom, ne? Ki ga dejansko ne zmorem, brez veze. Ne? Tako da sem se naučila biti zelo prijazna do sebe. Moja prioriteta je moja družina, moj otrok, moj mož. Tako da pač tudi, kar se tiče Instagrama, ogromno mi pišejo, res jaz sicer trudim, da odgovorim vsakem, tako da kar pošiljam voice message, ker je lažje, ne, kot pisati, ampak nekaterim tudi odgovorim bolj na kratko, tega si sicer ne bi želela, ampak preprosto ne zmorem, ne. Mm-hmm. In tukaj moram biti pač prijazna do sebe in se čuvati in dejansko pač moram biti svojim otrokom, svojim možem, jaz moram vse en kuhati kosilo, ne moram, ampak si želim, a ne, se igrati z njim, se mu posvečati, tudi kar se šole tiče, možu, da imava zdaj pač tudi midva čas zase, ki ga pač tudi 5 let nama je bil oduzeta, ne. To sva se že prej pogovarjali. Tako da tudi to, da sem povsota, ne, veš, je mogoče zdaj res vse naenkrat in je tako občutek, a ne, res je zdaj ta bum nekaka, ne, ko sem se vrnila, ampak v bistvu zelo doziram tudi te intervjuje, kako imamo ne pač razporejene, jih nimam vse naenkrat, čeprav mogoče so zdaj res vsi prišli naenkrat ven, ne, ampak dejansko se pač res potrudim, da imam ta čas zase, da ga ohranjam, ki mi je najpomembnejši. Zdaj bom sicer tudi imela po Sloveniji eno tako turnejo, kjer bom pač imela po raznih knjižnicah in pač kulturnih domovih in tako, bom imela pač predstavitve knjige, ampak bom zelo dozirala, ne, tako da me to ne bo izčrpalo. Ne bojim se, da bi se mi to ponovilo zaradi tega, ker res enostavno spim in res, tako, kot sem že rekla, ne, sem prijazna do sebe, tako da se mi to ne more ponoviti, ne? Ne bo se mi ponovilo, ker meni je tudi v bistvu spodnesla nespečnost, ne? In kot perfekcionistka sem se zelo zagnala tako v to materinstvo in sem tukaj pač pozabila nase, ne? Sem spala po 2 uri na noč, ker sem to dojila in preprosto sem zgubila mogoče malo ta stik s sabo, jaz sem mislila, da me bo ta brezpogojna ljubezen do mojega sila gnala preko mojih meja, ampak me pač nija, ne? In to je v bistvu tudi eno tako opozorilo, to sem mamicama, ne, da ja, absolutno
moramo to materinstvo živeti v polnosti, ampak živeti v polnosti materinstvo in dajati sebe pomeni tudi to, da smo pa v stiku s sabo in da tudi znamo poskrbeti zase. A ne? Ja, Oprah je lepo rekla, ne moreš nalivati drugim, če tvoja skodelca ni polna. Tako, tako, res je, res je. Ja. Zanima me pa, kje se zdaj vidiš? A veš, toliko enih stvari si že dosegla. Ti si bila blazno popularna pevka, potem voditeljica, vodila si ogromno enih oddaj. In zdaj si še pisateljica po novem. Kaj pa zdaj? Kaj še lahko Nina osvoji? Kaj si še Nina želi? Veš kaj, v bistvu, tako bom rekla, no? Pravzaprav prej v vse svoji tej 20-letni karieri in ko sem vodila oddaj in ko sem pela, to je sem bila hvaležna za ta blagoslov, da pač lahko počnem tisto, kar mi je blizu, a ne? Ampak sem to tudi v bistvu jemala kot neka služba, da je to, a ne? Muzika sicer ne to, ker to je bilo vedno za mojo dušo in z glasbo sem se mi zdi precej premalo ukvarjala v svojem življenju, tako da evo, to še pride. Okay. Ampak v bistvu, a veš, potem pa nisem pa nikoli čutila zares, da je to pač prav eno tako moje poslanstvo, kar je zelo zanimivo, a ne? Potem pa, ko mi je bilo to oduzeto, ko mi je bil odor oduzet, tako čez noč in ko sem ležala vseh teh 5 let, sem pa ugotovila, ko sem se vrnila lani na slovensko popevko in sem se postavila na ta oder in takrat se je v meni nekaj tako prižgalo, ne, ena taka iskra in sem ugotovila, wow, da pa vendarle oder je del mojega poslanstva. In v bistvu nič na silo, zelo počasi, ampak si v bistvu še želim tudi ustvarjati kakšno televizijsko oddajo, kakšen projekt, ki mi bo res všeč, ne bi vzela nekaj, kar samo zato, da bi se pač vrnila na televizijo, to ne, resnično pač poslušam sebe, sicer sem to počela tudi že skozi kariero, že prej, ne, nisem imela stvari, ki mi niso bile všeč, sem marsikaj tudi odklonila, tudi zaradi svojih načel, recimo, ne. Ampak ja, če bi prišel kakšen tak dober televizijski projekt, da bi ga začutila, bi se z veseljem vrnila tudi še na televizijo. Imam pa mogoče eno tako željo, evo, ja, ki ti jo zdaj le zaupam. V bistvu bi se pa mogoče prijavila na Emo. Wow! Ja, to pa mogoče res ena taka želja se je vzbudila v meni, ko sem tudi na popevku, ko sem zapela v duetu s Heleno Blagne in sem pela s tistim 42-članskim orkestrom v živo in wow, to mi je res tako me je izpolnjevalo, res mi je dalo nekaj, a ne? Tako da sem si rekla, morda pa se prijavim, sicer da ne vem, kako je sploh s temi razpisi, ker zdaj kar izberejo včasih. Ja, letos je v bistvu tako, da bodo 4 izbirali, spravi 4 bodo na koncu izbrani v finalnem izboru in potem mislim, da tudi neka tuja komisija izbira, tako da zdaj je mal drugač. Mal drugače, ampak, ja. Glej, ampak glej, to še ne pomeni. Ja, ampak morda, glej, to je v bistvu mogoče res ena taka želja, ki se je zbudila v meni, tako da ne še letos, ker da ne bo vse preveč naenkrat, ja, da ne. Zdaj je pač knjiga, tako res z vsem srcem in z vso hvaležnostjo predstavljam to knjigo. Res si nisem mislila, da bom kdaj v življenju napisala knjigo. In to je ena taka velika stvar. Jaz čutim, resnično čutim, kot da je to eno tako moje življenjsko delo. Veš, da sem zapisala to svojo izkušnjo. Prej si rekla, da se ti je kanal odprl. Ja. Ravno sem brala eno knjigo Velika čarovnija od avtorice Eat, Pray, Love. Elizabeth Gilbert. Tako, jo, jaz njo obožujem, ona mi je, ona mi je res vrhunska pisateljica. Se omenjam tudi noter. Ja, se jim se za to. In ravno sem prebrala njeno knjigo Velika čarovnija, kjer ful lepo pove, da v bistvu ljudje dobivamo ideje, a ne? In dobivamo ideje in ideja te toliko časa matra, toliko časa te matra, dokler jo ti ne zagrabaš, ali pa ne, drugač pa gre. In se vidi, če jo zagrabaš, ona tako ful lepo upiše, da se ti nekaj več odpre in da kar nekako prihajajo priložnosti, ljudje, ki ti bodo to pomagali nekako skreirati. Ne? Ja. Tako da jaz verjamem, da si bila poklicana zato, ker hotela sem te še vprašati, a ne, verjetno, ko si bruhala, ko si bila na koncu, si nisi predstavljala, da bo to enkrat za nekaj dober, a ne? Ampak zdaj pa najbrž drugač gledaš na to. Res je, v bistvu, tako, ko si pač na, ko živiš to težko preizkušnjo, takrat je zelo težko, ne? Jaz sem večkrat se obrnila tudi na Boga, tako tudi v knjigi to opisujem, a ne, zakaj jaz, zakaj se to meni dogaja. Sina opazujem, kako raste iz postelje, a ne. V leže sem ga opazovala, njegove prve korake. Bilo mi je blazno težko, res sem, večkrat se mi je zlomilo srce v teh 5 letih. Ampak sem pa tudi precej kmalo začutila, da nekako je ta moja izkušnja pomembna. Mogoče
tako res, res, res sem začutila, da, da pa vendarle, morda pa jaz enkrat to zapišem, ne? Ker tako, ker prišla je ta ideja, tako ko si rekla, ne? Ker pridejo te ideje, ki sem jo sicer potem tudi hitro zavrnila, kako, kaj, kdaj bo mesto napisala. Ampak dejansko res sem, sem tako na momente začutila, ko sem se obračala tudi na Boga, zakaj, zakaj jaz, sem kar dobila en tak odgovor, zato ker ti moraš to dati skozi in ker boš to lahko izkušnjo delila. Ne? In še oče ti je en stavek rekel. Ja, oče mi je rekel res tako v enem momentu, ko sem bila čist na tleh, ko sem res se borila za svoje življenje, da je prepričan, da je ta izkušnja moja pomembna. Rekel mi je, da sit ne more razumeti lačnega. Da sem jaz vijolična duša, to se nanaša na eno knjigo od Michael Duff Newtona, Potovanje duš, ki jo je prebral. In, tak, in on opisuje, v bistvu, da so te vijolične duše kot neki naši vodniki. A ne? In mi je takrat to rekel, pač tvoja duša je vijolična, tako da sem ga razumela. In je rekel, naj bo sila s tabo, a ne? Kot veliki fen vojne zvezd. Tako da to je, je bil pomemben stavek mojega očeta, stavek 2-3. In takrat sem res to tako, ko sem najbolj trpela, sem to tudi te njegove besede tako ponotranjila in dejansko res, ko sem se usedla in ko sem začela to zapisovati, sem tudi videla, da bo stekla ta moja kreativa tudi, ne, da bo stekel ta moj besedni zaklad, da bo tudi jezik v bistvu lep in dober in da bom res to lahko zapisala tako, da bo tudi na konc koncev kvalitetno. Ne? Ne, da samo nekaj zapišeš, ampak dejansko zapišeš tako, da res bo to lahko ena taka knjiga, ki bo pomagala in ki bo bralca res popeljala skozi to izkušnjo, tudi skozi vse te lepe stvari, na tak način, da bo branje prijetno tudi, a ne? V bistvu res. Pa še malo je bilo terapevtsko, ko vsi terapevti priporočajo, da takrat, ko ti je najtežje, da pišeš dnevnik. In jaz sem tudi začela par mesecev nazaj, tako vsak dan zapisovati svoje jutranje misli, večerne misli, pa tako. Zdaj mi zdi, da ti to toliko pomaga, zato ker dobiš vse skupaj v neko drugačno perspektivo. Ogromno, res. Mm. Sicer, ko sem pisala, moram reči, da sem včasih mogla tiste najtežje trenutke, ki sem jih zapisovala, sem mogla prekinti za pač kakšen dan, dva. Prost, nisem mogla pisati več naprej, ker je bilo pretežko se soočati s temi občutki. Ampak potem sem se usedla nazaj in sem pisala. In moram reči, da je bilo to res terapevtsko, ne? Se soočiti z nekimi stvarmi, jih ponotranjiti, ker tudi takrat v bistvu, ko sem ležala, pride ena taka retrospektiva življenja. Življenje sem res tako pogledala v retrovizorju, tudi za nazaj, kako sem se kdaj, ki jih izčrpavala. In dejansko sem šla skozi to in v bistvu prišla ven tudi precej drugačna, ne? Ja, drugačno energijo imaš. Tako da, ja, ja, tako da res so te izkušnje včasih najtežje v življenju, so tudi tako zelo dobrodošle. A ne? In ljudje res preživljajo vse sorte težkih izkušenj, preizkušenj. Kakšni čudoviti ljudje mi pišejo takole na Instagram s takimi težkimi preizkušnjami, da je včasih res, res težko poslušati te zgodbe ljudi. A ne? Ampak pridejo tudi ven močnejši, no, ljudje. Absolutno. Se mi zdi, da življenje je tako starejši, ki si bolj te poniža. Ja. In, kakor smo se prej pogovarjali, bolj si tiho in poslušaš. Tako ne rabiš več toliko navzven, ne rabiš več kričati. Tako se mi zdi, lihko si omenila to pozornost in poslušanje. En tok lep odstavek je v knjigi, ko rečeš, oziroma ko ti je doktor, tvoj doktor svetnik. Moj zdravnik svetnik, ja, zdravnik svetnik. Torej bolj. Pozornost je energijska valuta odnosov. Kar je v trgovini denar, je v odnosih pozornost. In ideal pozornosti je, ko nas drugi slišijo, ko nas hočejo slišati, ko nas razumejo, ko čutimo, da nas čutijo, ko se čutimo prepoznane. Ko so nam drugi v odnosih z nami sposobni priti naproti naši frekvenci, v našem delovanju, potrebah, željah, hrepenenjih, da nas začutijo celo tam, kjer se sami ne občutimo. In to mi je tako lepo in evo, lahko na tej točki rečem, da bom tole knjigo podarila. Nina bo nekaj lepega notri napisala. Absolutno. Vse, kar morate narediti, je, da pod komentarji na YouTube napišete karkoli, neko lepo misel, kaj vam je najbolj ostalo v spominu iz tega pogovora. Jaz bom čez točno en teden, se pravi naslednji torek, nekoga izžrebala in verjamem, da jo tako kot jaz ne boste mogli odložiti in da ne bo nikomu žal, da je zgubil oziroma, da je posvetil knjigi tok ur, ker res je to ena čudovita izkušnja,
za smejati, za zjokati, za mogoče tudi sam pri sebi narediti retrospektivo, kaj počnemo v življenju. Veliko je tudi znanstvenega noter, da mogoče tisti, ki imate podobne izkušnje, se najdete. Nosečnice, mogoče prijateljice od nosečk. Ja. Skratka, za vsazga se nekaj najde. Jo, Floreima, najlepša hvala, res. Jaz sem počaščena, da si to knjigo prebrala. Srečna sem, da ti je všeč, da se te je dotaknila ta moja zgodba in resnično bom počaščena tudi za vse ljudi, ki bodo to prebrali. Jaz sem jim neskončno hvaležna in res, tako ko mi pišejo, no, tisti, ki so jo že prebrala, ne, kakšna lepa izkušnja je v bistvu to ob tem branju. Tako kot si rekla, za smet, za zjokat, za vse. Res sem, pač res, evo, še enkrat počaščena, da prihaja ta knjiga do bralcev, do src njihovih, tako da in bom absolutno eno lepo posvetilo napisala. Lahko sicer tudi, ko boš ti žrebala, mogoče, ko bova vedeli ime, mogoče ne, ja. Pa se dobili pa se na dobi, eni kavi, pa imamo izgovor za še eno kavo. Imamo izgovor za še eno kavo in jaz potem napišem eno tako lepo posvetilo za bralca ali bralko, ki bo to knjigo dobil, da bo res osebno. Velja. Ne? To je pa še boljša ideja, super. Ja. Jaz bi se lahko s tavo pogovarjala do jutr, ja, ampak hočem spoštovati svoj čas. Noro sem hvaležna, da si danes prišla. Hvala za jaz to. Jaz komi čakam, da te vidimo na Emi. Ja. Joj. Zdaj bo, da producent je začel klicati. Ej, Vina, jaz sem pa en komad. Ja, Floreima, evo, dejva to manifestirati. Dejva, jaz sem velik zagovornik manifestacije, ogromno enih lepih stvari sem si že uspela zmanifestirati, tako da absolutno verjamem v to in verjamem, da si v to klepi energiji, v to klepi frekvenci, da te čakajo samo še lepe stvari. Najlepša hvala. Jaz želim tebi vse dobro iz srca, res čudovita, krasna si in želim tudi vsem, ki naj zdajle gledajo, pač vse dobro, zdravja predvsem, ne? Res ja. Zdravja, ljubezni in veselja. Doktor Ebol mi je rekel enkrat, vešnina veselje je pa najvišja možna vibracija. Wow. Tako da, evo. Wow. Čim več se smejmo. Ja. Radi se smejmo. Ja. Pa preberte knjigo, ker vam res ne bo žal. Tako da, hvala za poslušanje. Hvala, Nina, ker si vzela čas danes, hvala kljub tebi. Temu, da je zuni bil skoraj konec sveta. Res je, sem prišla takole z dežnikom, a ne, čisto je prepihala. Malo smo obe skravljeni. Malo smo zve cveteli, a ne? Ampak to je vse v redu. Dokler cvetiva je vse v redu. Tako. Tako da, Nina, vse lepo in ko mi čakam, da te spet vidim na odru. Enako, hvala tebi, Floreima, vse lepo.